k imenovanju in mi želim uspešno upravljanje ministrske dolžnosti. Prosim novo imenovano ministrice in ministre, da v skladu s 113. členom Ustave Republike Slovenije prisežejo pred državnim zborom. Povabil vas bomo k zaprisegi po abecednem vrstnem redu. Prvi bo prisegel gospod Franc Bogovič, minister za kmetijstvo in okolje. Prosim. Gospod
Republiko Slovenijo in avtohtono slovensko narodno skupnostjo v sosednjih državah ter med Republiko Slovenijo in Slovenci po svetu. Prisegam, da bom spoštovala ustavni red, da bom ravnala po svoji vesti in z vsemi svojimi močmi delovala za blaginjo Slovenije. Ker so bili poslanka Ljubljana in poslanka
poslanci Kranjskog okrska, Zvonko Černač, Karol Viktor Rejavac, dr. Vinko Gorenak, magister Andrej Vizjak i magister Radovan Žerjav, imenovani za ministrice i ministre, u skladu s 14. členom zakona o poslancih ne morejo več opravljati poslanske funkcije. Potem bom tako obvestil Državno volilno komisijo in jo zaprosil, da Državnemu zboru sporoči, kateri kandidati bodo v skladu s 14. členom zakona o poslancih nadomestili navedeno poslanko in poslance.